Čau vsi, Denko tle, dobrodošli v Minecraft Bedrock Edition in seveda je teden morja na kanalu, torej ta teden same morske stvari in danes bomo pogledali v Minecraftu, to je Bedrock Edition, lahko imaš tudi na telefonu te stvari, ki jih bomo danes pokazali in to, v glavnem v Marketplaceu, lahko pod Ocean dobiš marsikaj. In to sem tukaj prevzel Ocean Expansion od Cyclona ali Cyclone ekipe, nisem lih siguren. In to ti daje pač en custom svet, sem ga že prej nerdil in naložil. In dajmo si pogledat, noter je 57 novih morskih živali, kot so naprimer kiti in morski psi in lignji in to. In mogoče še kaj več bomo videli. In to so neki čovni ali neki leko carsko. Ribe. Nice. Ocean Expansion, to zlatko cool. No, neko knjigo smo dobili, Aquarium Island Guide. Torej, tukaj je akvarij, lahko si pogledaš stvari v njem, ali pa greš izven otoka in igraš ko survival normalno. In če nemaš lahko ribiško mrežo, vabo, s čovni lahko raziskuješ stvari, koralne grebene imamo, vse to. Dajmo si samo pogledat sem noter v akvarij, da vidimo, kaj vse je tukaj. Lej, tam je galebel, nekaj tazga. Nice. Torej, vidiš dejansko ptice, ki letijo v Minecraftu. In to je mašina tle. O, dejansko dela. Dobil sem hamburgerje, 5 hamburgerjev iz avtomata. To je malo nenavadno, ampak okej, se ne bom pritoževal. Hamburgeri so carski, sploh če je noter solata, hehe. In tle so dejansko ljudje, nice. Juhu, ful visoki so. Lej to, jaz sem kot nek liliputanc tukaj, kaj je zdaj to? Okej, tisto so ribe mečarice ali neki. Tukaj se gre v koralni greben. In to tle je tropska reka. Ja, zgleda ko ribe mečarice. Tle so klopce lepo, ljudje si jo ogledujejo. Ta je nek učenjak ali neki. Kudoro, le kudori modeli. In tukaj so tropske ribe tudi poleg mečaric. Nice. O, tukaj neki piše Piranja, Alligator Gar, Arapaima. A, to so vse take rečne, egzotične ribe. Aha. A to je oni Alligator Gar, se mi zdi? Mislim, da ja. Ali pa je Arapaima. Zelo podobni si zgledajo na tej slikci. Definitivno je šlo dosti truda v ta akvarij, ej. Kje so pa piranje? Jaz bi rad piranje videl. To so piranje, ja. To pa definitivno so piranje. Piranje so seveda tiste zelo hude ribe, ki rade jejo meso. In imajo ostre zobe in to. In tam je nek rakec ali škampec ali nekaj, kaj je tisto. No, dajmo pogledati v globok ocean. Me prav zanima, kaj bo tam, kakšni morski psi mogoče. Ta custom texture pak mi je ful všeč. No, da vidimo, kaj je tukaj noter. Ribe! Kdo bi si mislil? A tukaj piše, kaj je to? Sturgeon! Stingray, to je pa skat ali morski bič, eno od teh dveh. Evo ga, zgleda carsko. Ale jih večjih je. So malo zakamuflirani tle v morski travi. O, Wandering Trader se je sponil tle, mislim, da to ni... Ja, mislim, da se to ne bi smelo zgoditi. Dobro, dajmo ga ignorirati. Kaj pa nam prodaja? O, okej. Korale. Lih prav, eh? Nautilus. Amoniti, ali... Ne, amoniti. Kaj so to že? Brodniki, se mi zdi po slovensko. Lej jih, ko so smešni. To pa zgleda ko murena. Ali pa jegulja. Kje je znak, kjer piše, kaj to točno je? Lahko je tudi... Od zgori, opazuješ? Dve so. Cool. No, dajmo iti naprej, pogledat, kaj drugega še je. To pa zgleda ko glavni artikel. Lej to, veliki beli morski volk. In kladvenica, in morski tiger, in modra tuna. Ka z nekega razloga to preživi v istem akvariju, ko z morskimi psi, je. Hele, gospod, beli morski volk. In kladvenica. In tam zadi je morski tiger. Ena zanimivost. Morski tigri so sposobni pojesti vse. So najdli že vse živo v želodcih od morskih tigrov. Tudi viteški oklep se mi zdi, da so najdli v enemu. In še ena zanimivost. Beli morski volki v bistvu v resnici niso sposobni preživeti v akvariju. Kadarkoli so kakšnega poskušali imeti v akvariju, je umrl, ker ni imel dovolj prostora za se premikati. Zato, ker beli morski volki se zelo radi premikajo, in so zelo veliki in pač stalno morajo plavati nekam. Ne morajo dejansko biti pri miru v vodi. Zato bi v resnici rabili dosti večji akvarij, ko je to verjetno. Sploh za med več ko enega noter. Samo hej, to je Minecraft, tako da ja. V glavnem vsi modeli zgledajo ful dobro, ej. No, jaz sem se dal lepo v
creative mode, da se bomo lahko bolj hitro premikali po tem kraju in si tudi malo z malo boljšega zornega kota pogledali stvari. O, imamo neke meduze in kaj je pa to? Neke tropske ribe. In imamo morske koničke in še več teh tropskih rib in škarpen in tega. In kaj je tukaj v sredini? Mislim, da še več škarpen. Škarpene so slastne, mimo grede. Dobro, ostal nam je še koralni greben. Koralni grebeni so ponavadi polni življenja. In imamo parrot fish and mantis shrimp. Čakaj, ki to je bogomolkar ali ko je že po slovensko? Ja, se mi zdi, da je bogomolkar. To dejansko je neka stvar, bom dal sliko gor, če jo najdem. O, in imamo neke velikanske ribe tukaj. O, čakaj, če pritisneš te gumbe, se ti napiše o zanimivosti. Torej, beli morski volk nima nobenega naravnega plenilca. Torej, nič ne je njega. Jejo ribe, delfine, tjulne, morske želve, morske ptice. Vse, kar pač pride blizu morja. Ali pa blizu njega nasploh. In imajo tisti šesti čut za elektromagnetna polja, kaj jih povzroči gibanje. Torej, začutijo, če kje blizu plava kakšna riba in jo grejo lovit. Beli morski volk ima tako dober šesti čut, da lahko zazna celo srčen utrip od rib, ki so blizu. Wow. Kje pa kladvenica? Povej mi, kje več o njej. Morske kladvenice so bizarne, ja, so kar bizarne, ja, bizarno zgledajo s svojimi glavami. Ni lih znano, zakaj imajo tako obliko glave. Verjetno zato, da imajo posebno prilagojen vid. Ali pa mogoče, da imajo močnejši šesti čut za elektromagnetna polja. Nice, kaj pa mi poveš o morskem tigru? Je večinoma nočni lovec in lahko gre tudi na bolj plitko. In imajo tudi specializirane očesa za boljše videti v temi. Ja, morski tigri so kar cool, imajo tudi tak coolski vzorec, zaradi katerega tudi imajo ime tiger, ne? Wow, čaki. Tukaj pa še nisem bil, kaj je to nek velikanski kit? Zgleda carsko. Torej, tle je neko drugo nadstropje ali neki. Pada dež. Evo, dež je izklopljen. In tukaj zgleda je še več stvari. Oho, bazen imamo. Čaj, kaj je tle noter? A so to kljunaši? Ne, čaki. Ta je pa dobra. Razen tega imamo odprto morje tukaj. Dajmo pogledati, če najdemo še kakšna večja bitja zunaj. Zgleda imamo delfine. To je že tako ali tako v Minecraftu. Mi hočemo vidjeti nove stvari iz tega expansion packa. Dajmo 57 novih živali naj bi bilo tukaj. Jaz hočem kakšnega kita najti. Dajmo pogledati, če lahko sponemo. O, ja. Dva različna, ali ne, čekaj. Ja, whale shark. O, to je pa oni, kitovec, ali kako se kliče tisti morski pes. O, tebi so tudi carski, pač, joj, tako to razgleda. In pa kit grbavec, ta bo verjetno kar velik, ja. A, le kako je veličasten. Ampak to bo to za ta video. Upam, da ste uživali, stisnite like, če ste in naročite se, če še niste. To je torej Ocean Expansion Pack za Minecraft Bedrock Edition. To lahko imaš tudi na telefonu ali pa na konzoli, kjerkoli. Dobiš pa na Minecraft Marketplace-u. Torej, lepo se imejte in solato pojete in se vidimo v naslednjem videu. Morski teden, da to, adios.